Imenitno se mi zdi, da se znajo študentje poveseliti, tudi ko časi niso najboljši. Ne? In zdi se mi, da se ustvarja neka izvenparlamentarna kultura, ki je pravzaprav nek privilegij mladih ljudi. No? In zdi se mi, da je ta tržnica nabita z optimizmom in pozitivno energijo. Tudi jaz sem se malo pomladil, ko sem bil v tej gužvi not. Mogoče kak nasvet študentov v sklopu Evropske unije, bližajo se evropske volitve? Ja, mislim, da je prav, da se študentje ravno tako internacionalizirajo, da se povežejo. Ko sem jaz bil študent, se nismo imeli s kom povezovati. Smo pa bili zelo politizirani, zelo zainteresirani za probleme časa in družbe, kjer smo živeli. Tako da jaz upam, da se bo iz tega gibanja zdaj tudi neka nova vrsta politizacije študentov in mladih razvila. Takšne ta prave, biti angažiran za to, da sodeluješ v zadevah, ki se tebe tičejo in da imaš ambicijo spreminjati svet na bolje. Še zadnje vprašanje. Na tržnici sta se srečala tudi s predsednikom države, gospodom Danilom Tirkom. Mogoče lahko zaupate, o čem sta se na kratko pogovorila? Ja, na kratko sva se pravzaprav pogovorila o neki aktualni temi, ne, o kateri lahko samo ugibate, ne, je pa na dlani. Ne. Hvala lepa.